Prije korona, pri lockdown. Nobenega pritiskani. Zbudimo se 10:25. Nad standard, total. Mali se tam pokne na sedežno in prižge risanke, jaz vsem zdraven, jem neko glupo hruško ali nekaj. In je idilično. Prija žena zdraven, joj, kako sta lušna. E, če boš ti danes njemu pomagam v šolo, ja, sploh ne rabiš meni pomaga s kuho, ja, bom sama skuhala. E, če boš ti sama kuhala, bom jaz z veseljem poskrbel za šolske obveznosti. Pridi, junior, začniva, boš videl, kakšni profesori, boš videl, kdo je najboljši profesor. Zelo hitro preceniš svoje pedagoške sposobnosti. No, pa začnimo, on je takrat bil prvi razred, ne, 7 let, lih so se črke učili pri slovenščini. Črke so moj najljubši del slovenščine, greva začet. A si? Aha, moraš pit, ok, dobro, v redu. Ja, ja, ful si žen, ja, ful. Za zajtrk smo pojedli vsak svojo kepo soli, pa zdaj ti, ja. A lahko, prosim, nehaš pit. Ker polivaš, poglej, kaj počneš, dej no, daj, ajde, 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 sve veš, ko gre. Kaj ti raje, prva črka, B, ok, B, sve veš, ravna črta, pol pa mali trebuho zgoraj, po, ne, če veš, ne bom, pa če veš, ok, ajde, če veš. Wow, le, kakšno lepo črto, ti res veš, svaka čast. Pa mali trebuh, ti si rekla, ne boš šlo glatko, le, to, br. To je R. Veš, veš, kur... Vraga ti veš. Če bi vedel, ne bi R napisal. Kje imaš še dirko? Bom jaz brisal, ker bom hitreje... Umakni rokce, ne mi skrivat R-ja, umakni rokce. Srček, umakni, zadnji ti povem, umakni roke! Ajde, ajde, gremo. Kaj zdaj jočeš? Kaj zdaj jočeš? Brez veze. Brez veze. Ne kričim, pogovarjam se z njim. Zakaj se zdaj ti mešaš? Zakaj se zdaj... Ti si rekla, boš kuhala, pol pa kuhaj, lepo... Nisem rekel, ženo, kuhaj. Ti si rekla, da boš kuhala. Balkanski primitivec, hvala. Kaj si pa ti? Ti si izbrala balkanskega primitivca. To je še slabše. Ajde, de. Prosim te na kolenih, ne se mešat, ti nehaj jokat, ti se nehaj mešat, pa bo, ajde, gremo, gremo. Ne si mencat oči, če Jelko rekao da se smes mencat oči. Uni stris televizije. Dej, no, ajde. Dobro, bo, ajde ti počakaj da boš nehaj jokat, ajde. Ej, dej, dvigni glavo, ej, poslušaj me, igrača ti kupim. Res, dobiš igračo, res, obljubim. Zack Storm, ok, Zack Storm dobiš, samo jebeni B napiši pa dobiš. Ne morem zdaj iti, ne, tako, ni zaprto, je pa odprto samo za penzionerje in raljive skupine. Bom šel jutri zjutraj, se sem rekel, da obljubim. Ne morem tako izjutraj, ker je spet za penzionerje in raljive skupine, piši B! Kaj da je spet jočeš, pa lahko je jokat. Ja sam tudi zjokao, lahko joka, teško je pisat B. Piše B na kolenih te prosim, srški, dej, ajde, dej. Evo, evo, sve gre, malo je zamazano solzami, ampak ja, sej, bravo, bravo. Koliko še, 16? 32 B še, aha. To bomo jutri, to bomo jutri.